V današnjem svetu pač lahko imaš ti najboljši izdelek na svetu, ampak če ne znaš ga prodati, oziroma če nimaš nekega budžeta za marketing, noben ga ne bo kupil, noben ne bo zvedel za njega, to je problem. Ne? In s tem, ko sem se pač jaz izpostavila, smo lažje dobili neko bazo, neko zaupanje, dobiti zvesto stranko v današnjem času, še posebej žensko, je pač hardcore služba. Vedno vsi govorijo, ne bodi preblizu. Ja. Nositi jo tudi. Jaz ti tudi to govorim. Jaz ti tudi to govorim, ko si oni mikrofon tako ustom dišiš, pol pa daš enemu zraven, oni pa tako čistiho govori in pol je to taka dinamika, ne? Danes so bili na turnirju, pol pa oni, ja, ful je bilo fajn. Ne, ne snemamo zaradi videa, ampak zaradi zvoka. Aj, Nastja, kaj nam pa res lahko odgovoriš? Jaz sem seveda kot punca ogromno vedela o malinci, nismo rabili toliko delati researcha, ampak mene Matijas vprašal, zakaj je ime malinca. Odkot ime malinca, sem rekla, to pa res ne vem. V bistvu je bilo na začetku, smo imeli en brainstorming za ime, mi smo videli, kaj hočemo početi, ampak rabili smo ime, ni bilo to, da je bilo prvo ime, pa vse ostalo, ampak rabili smo neko ime in hoteli smo neki povezavi z hrano, zaradi tega, ker smo pač osnovna ideja je bila imeti portal z zdravimi recepti, pa spletno trgovino za zdravo prehrano. In smo rekli, ok, mora biti nekaj s hrano. Takrat sploh nismo razmišljali v tujini, da bi razmišljali, da bi bilo tako bolj splošno beseda ali pa ime. In potem smo zbirali med različnimi živili, naredili smo si nek brainstorming in si napisali cel A4 list idej in potem smo šli googlati, katere domene so proste, a ne? Torej, domena bila tista. Domena je bila bolj tista. In pol vem, da so na koncu ostale malinca pa kumara. Jaz sem ful vesela, ko zdaj pomislim, da smo zabrali malinco, a ne? Se strinjam. Se pridružujem temu. In potem smo na podlagi v bistvu imena naredili okoli neko imidž, podobo in logo in vse. Dansko je bilo prvo, kaj bomo delali, potem je bilo ime, potem je bilo pa v bistvu vse okoli imena se začelo graditi. Super. To sem tudi jaz znala njemu povezati, ne? Potem vse ostalo na malinco izvora, tega pa ne. Kaj malina je bila zasedena? Malina je bila zasedena, ja. Ampak je malinca lepše. Je malinca lepše. Bolje unikatno. Bi pa kumara mogoče sedla kot emoji iz marketinškega vidika. Hvala Bogu, da smo se tako odločili. Ja, Možno sploh ne bi radali, če imeli tisto ime, veš. Katero leto se je to vse začelo? 2013. To pomeni, če malo tako od začetka Nastja, ne? Torej, bila si najprej študentka ekonomsko-poslovne fakultete in v bistvu, kje se je začela ta tvoja ideja o tem podjetju, ki ga danes vodiš, v bistvu tudi razvijati? Je to že, mislim, mogoče bilo delež izvora tudi tu, v naši stavbi? Že raslo v tebi? Ja, mislim, jaz sem imela tako pot, da jaz sem že v bistvu na srednjo šolo hodila na ekonomsko gimnazijo in potem sem prišla sem na ekonomsko fakulteto nekako željo postati revizorka, zaradi tega, ker je bila moja vzornica, bila moja teta, ona je ful uspešna revizorka in nekako nisem sploh tako, nisem kaj bi življenje počela, ona je bila vzornica, nekaj bom jaz to pač probala. In pol prvi letnik faksa je meni tako enostaven, zaradi tega, ker sem jaz tudi imela na maturi ekonomijo in vse, da sem pol šla, jaz sem sporedno v drugem letniku študirala še pravo, na pravno fakulteto tudi v Maribor. In potem so se te moje računovodstvo, so me začele zanimati taka davščine, pa ta pravni vidik, sem nekako to nadaljevala do 3. letnika. Potem pa sem jaz enkrat probala pri moji teti delati, in sem gotovila, da to je pa najbolj grozna stvar in da jaz to res ne bi mogla početi, ker bilo tako po 3 dneh sem bila tako, oh my god, ne, to je tako dolgočasno, jaz moram nekaj druga, nekaj pač, kar me res zanima. In pol je bilo ful fajn, da so imeli tukaj, meni je začelo profesor Rebernik, pa Aleksandra Pisnik-Korda, profesorica, sta me navdušila, ena za marketing, profesor pa za podjetništvo in sem se potem v bistvu na podlagi tega odločila, da grem, ful sem se težko odločila, v katero smer bom šla, ali bom šla podjetništvo, ali bom šla marketing, pa se mi zdelo podjetništvo malo bolj splošno, pa lahko sem si tudi izbirne predmete iz marketinga zbrala. In tukaj nekako se je pa začela razvijati neka moja ideja o podjetništvu, kaj bi, in potem sem jo v bistvu še na magistrskem študiju ponudila priložnost, da naredim poslovni načrt za en wellness center v Velenju, ki se je odpiral na novo.
In nisem to mi je bilo pač tako sanjsko, da sem lahko to delala. In naredila sem poslovni načrt, ki jim je bil ful všeč in oni so mi ponudili vlogo, pozicijo vodje športnega centra. In sem to seveda sprejela, to je bila pač. Zdaj, ko gledam nazaj, se mi zdi iz njihove strani neumno, da so dali eno neizkušeno osebo na to mesto, ampak meni se pa itak to zdelo, ja, a ne. In potem sem dejansko po drugi letnik magisterija delala ob delu, naredila ob delu. In ko sem se enkrat začela delati, takrat se mi je še to podjetništvo in marketing še bolj potegnil noter, še posebej marketing, bom rekla. Ampak jaz sem imela kar izziv zaradi tega, ker se nisem našla v vlogi, da me nekdo vodi. Kaj si po horoskopu? Prosim? Kaj si po horoskopu? Riba. Ne, ni tipično. Ni tipično, ja. Zdaj, če bi bila strelka, bi mogoče še... Ne vem. Ampak je oven. Lev, možda. Ognjeno znamenje, skratka, če bi bila, bi bilo bolj. Ja, in... Zdaj si me s temi znamenji slišala, kaj sem pa po kitajskih horoskopih. Dejala si, da se nisi pustila voditi, oziroma si si dobro počutila. Ful sem imela pač s tem problem, ker sem imela ful neke ideje, nisem mogla, ker mi niso pustili in to. Potem sem se pa dejansko odločila, da si odprem SP in da delam marketing za druga podjetja. Ampak ko sem ta SP si odprla, sem šla nekaj izobraževanja marketinška in tam sem se spoznala oziroma srečala lastnico Plastike Skaza, Tanjo Skaza. Tanja. Ja, in ona je rekla meni na tistih predavanjih, a priješ k nam delati. In jaz sem ful bila navdušena, sem na konferenci, malo smo se poznali, ker v naš športni center takrat hodila, da smo se poznali kot stranko. In jaz sem pa rekla, pač ja, zakaj pa ne? Pa je pa rekla, da prid čez 2 dni na razgovor. In jaz sem si takrat, sem bila ful zagreta, sem si bila Šeleshammer, ful nekih stvari in idej za njih, kaj bi lahko, sem se tako res pripravila in ko sem šla tja, ona bila čist pav, ko sem to prinesla. In to še prejšnja Tanja, ne današnja Tanja, ja. In pol je bilo res neprijetna situacija, zato ker ona je pol poklicala vse zaposlene tam, ko so delali v tistem oddelku in rekla, zdaj bomo pa Nastja, ko me niso poznali, predstavila svoje ideje in tisto Šeleshammer in tako so me pol vsi grdo gledali, kaj jaz prijem, ki pametujem, potem sem pa v bistvu delala pol leta, mi je celo uspelo delati tam. Pa je bilo fajn, dobra izkušnja, ampak meni spet ni bilo tisto, kar sem si želela, da imam res tisto prosto pot pri uresničevanju idej, ampak je bila neka dobra odskočna deska, da sem dejansko potem še tekom dela v Plastiki Skaza začela razvijati Malinco. To je pa prišlo čistek, vedela sem, da hočem nekaj za sebe, nisem imela dobene revolucionarne poslovne ideje, ampak sem dejansko združila stvari, ki sem rada počela, torej je bil to marketing, bila je to šport, kuhanje, zdrava prehrana, pač te stvari, ki so mi bile blizu. Sem združila skupaj in je stala v bistvu pol spletna trgovina zdravo prehrano in portal z zdravimi recepti. Pač jaz sem hodila delati na spletu, to je bil moj fokus, ker splet mi je bil pač res, še zdaj mi je top. In potem sem dejansko to idejo predstavila 2 kolegicama. Ena je bila za, da se pridruži, ena ni bila za. Teda potem sem v bistvu z Andrejo, kot moja najboljša prijateljica, spoznali smo se tukaj na EPF-u. Prvi dan šolke, ne? Ja, prvi dan smo se na EPF-u spoznali, ko se je začel faks in takrat smo neločljive še danes. To je lepo slišati. Ja. Tako da potem smo pa z njo v bistvu začele, ona je bila še kar na faksu takrat, tako da dejansko še ni bila nič izkušenj, nekih prek študenta nekaj delala. In ona je bila za, jaz sem bila za, nekih obveznosti nismo imeli, obe smo doma živele, pač nič nismo imeli za zgubiti dejansko. Jaz sem si sposodila 7500 € od moje mami. Še danes sem rekla, vsaka ti čas, da si ti meni, mama itak ni imela tega denarja, si ga sposodila od babice, da ga je pa meni dala, ampak jaz sem zakaj, ko me nič ni vprašala, ker dala mi ti znar. Verjela je v tebe. Jaz ne vem, če bi svojim otrokom kar tako dala, pač, a veš, ne? Moš malo povedati, kaj boš delala, ker sem rekla, jaz rabim 7 ur pa pol, da odprem podjetje, pa da bomo nekaj delali z Andrejo, ne? In res nama je takrat ful zaupala in pa je bila prva moja misija, da ko začnemo, da prvo ne vrnem ti znar, da sem pol lahko mirna. Tako da, potem sem pa s tem denarjem, sem v bistvu pol, ideja je bila marca nekako se razvila. In jaz sem taka, pa tudi Andreja, hvala Bogu, je taka, da hočemo vse zdaj takoj. In potem smo šli kar v akcijo, da smo v bistvu konec aprila odprli podjetje. Maja smo delali spletno stran, junija smo pa v bistvu začeli že z
5. junija pa smo začeli z prodajo oziroma objavami na sami spletni strani. Teda je šlo v bistvu od same ideje pa do realizacije bilo 3 mesece, res je šlo vse ful hitro. Zelo hitro, ja. Dobro. S katerimi izdelki pa ste začeli? Zdaj, ja, na začetku je bilo tako, da je kar izziv bil začeti, zaradi tega, ker dejansko nismo vedeli v osnovi, kaj bi sploh prodajali in kaj bi prišli do teh izdelkov. Potem smo si pa nekako pomagali z Googlom. Google ima res tako dobro opcijo, funkcionalnost, da lahko pogledaš, koliko ljudi išče določeno besedo oziroma izraz na mesečni ravni, naprimer v Sloveniji. In mi smo pogledali vsa živila, ki so obstajala, ki smo dobili neko idejo, koliko ljudi jih išče, koliko so v bistvu te besede iskane, povpraševane. Potem smo v bistvu, takrat sem se začela malo spoznavati s superfoodom, ki je bil takrat zelo popularen, pa neke recepte smo s tem delali, pa smo še to malo vključili zraven. In dejansko smo na podlagi tega, kar nam je Google predlagal, oziroma kar smo videli, da ima nek potencial, začeli iskati te surovine oziroma te izdelke. Vse je šlo preko Googla. Po mojem smo našli 200-300 proizvajalcev oziroma blagovnih znamk, ki to prodajajo, ker mi na začetku nismo začeli z lastno blagovno znamko, ampak smo prodali v bistvu druge blagovne znamke. In potem smo poiskali te vse blagovne znamke, ki so nam bile všeč, testirali izdelke in pisala, in tako odgovorila nam je 5 od ne vem kolikih, in dejansko smo pa s tistimi začeli. Ja, s tistimi smo pa začeli, da na začetku smo imeli v ponudbi predvsem žita, torej moke, kosmiče, zdrob, pa superfood v smislu goji jagode, čija semena, kakšne alge, te stvari so bile v osnovi, ja, s temi smo začeli. Mogoče zdaj, če smo že pri začetku, vidim, da res dobro veš, kdaj ste karkoli začeli, še datumsko. Ja. Potem verjamem, da boš vedela tudi na moje naslednje vprašanje odgovoriti. In sicer, mogoče se spomniš približno, kak fejst težki, oziroma kak fejst uspešni, manj uspešni so bili recimo začetki, pomeni, govorimo prvih nekaj mesecev. Naprimer, je bila prodaja, ne vem, kdaj ste mogoče prvi produkt prodali, recimo, Ja, ker tako je, ne. 16. junij, ne vem. Kateri mesec Ne, je bil prvi dan. minus? A, Prvi dan so imeli okej. 3 naročila. Oh, Ja, ampak mislim, Mami, babi. nobenega nismo poznali, to je bilo najbolj Okej. kul, ne, zaradi tega, ker jaz pač sem se izhala prej iz marketinga, ne. Ja. Jaz sem vedela, da mi ko bomo odprli, mi ne moramo kar odpreti, pa nič ne biti, da moramo prej neko bazo si zgraditi. In mi takoj, ko smo se odločili, da bomo šli v ta projekt, sem jaz naredila Facebook stran, smo začeli objavljati gor recepte, sem začela zbirati, smo naredili eno e-knjižico z recepti, pa smo v zameno, da nam daš mail, ti damo e-knjižico. In mi, ko smo začeli, mi smo imeli 700 mailov. Imeli smo bazo, Ste že imeli community. ne? Ja, imeli smo bazo par tisoč sledilcev na Facebooku, takrat še Instagrama. In danes, ko smo začeli, smo pač imeli neko osnovo, komu bomo te izdelke lahko zdaj ponudili oziroma prodali in kdo bo tudi obiskal najno spletno stran pa pogledal recepte. Tako da jaz tudi vsakmu zdaj svetujem, da pač ja, slaka imaš ti idejo, pa greš v nek biznis, sam konec koncev rabiš pač imeti neko bazo, komu boš to pol promoviral, prodal kakorkoli. In je ful fajn, da če enkrat imaš idejo, da boš nekaj šel, začneš to delati, to bazo graditi še preden greš v resnici potem To je v nek real biznis. zelo dober nasvet, Zelo zelo dober nasvet. Enako je rekla tudi Petra Parvel, če se spomniš Ja. na dogodku. Najprej rekla, baza, da- potem pa Da je baza lansiranje, pa ja, no, ja. Da je rekla, da je bila prepričana, da bo vsaj 1 leto furala nekaj, že zaradi baze, ki jo je ona ustvarila z sledilkami, Ja. z navezavo. Ne? Ja, to je ful pomembno, ta community, ki ga imaš okoli, ljudje, ki ti sledijo, itak so pa to dejansko tvoja kupcija. Ja. Če jih Opcija. imaš že preden začneš z biznisom, itak to ful velik plus. No. Pomeni, prvi meseci so v bistvu bili nadpričakovani, bi lahko prvi rekli. meseci so bili nadpričakovani, takrat se prav spomnim, da so bila ful popularna ta skupinska nakupovanja, ne vem, koliko je zdaj sploh še to aktualno, ampak ta ala kupon, ko privoščite.si, ne vem, kaj še je še bilo. Ampak takrat je bilo to ful popularno, ki si s velikim popustom dobil neki izdelek ali pa storitev. Sedaj danes še to obstaja, ne, vem, da še to deluje, ampak takrat je bilo res to ful in. In mi smo dali ponudbo, se prav spomnim, za goji jagode, 2+1 gratis. Smo dali takrat ponudbo na tega enega izmed teh portalov in to je bilo ful naročil, pač to, mislim, za najo takrat je bilo to ful, to je bilo 100 naročil, kar je bilo za najo takrat, wow, mi danes ponujemo toliko izdelkov na zalogi, ker sem pač imela tako minimalne zaloge. In ja, takrat vidim, da je bilo to tudi kar dobra odskočna deska za nek začetek. Pa ja, itak smo začeli v osnovi takoj z nekim oglaševanjem na Facebooku, z nekimi minimalnimi budžeti. Budžeti, dnevni okej. takrat, seveda. In potem se je pa začelo kolo nekako vrteti, ker mi smo tudi rekli,
20% prodaje bomo vlagali v marketing naprej, na začetku smo celo še mislim, da več, da se je začelo to kolo nekako vrteti in potem več, ko prodaš, več vložiš v marketing. Ja, seveda, posledično. Začaran krog. Najni prvi meseci so bili pač sanjski, zaradi tega, ker se je vse stvari so se dobro poklopile. Timing je bil po moje pravi, jaz včasih rečem, da smo imeli res veliko srečo, vse smo se dobro tega lotile, ampak vse je bilo pa tudi kar po moje neki sreče, pa timing, vse se je nekako poklopilo, da smo avgusta se mogli odločiti, kaj ima zdaj naprej, zaradi tega, ker smo videli, da pač obe smo še nekaj druga delali, jaz sem takrat v plastiki skaza, Andreja je tudi nekaj študenta, pa glih je zaključevala faks in potem smo se dejansko odločili, da vse stvari pustiva in da greva za septembrom all-in sam za Malinco. In pa, ko smo itak delali ful več, kot smo prej, ker prej smo pač delali zvečer pa po noči, imeli smo ves ljubi cajt na svetu, ful smo uživali v tem in ja, pa smo se pa tega malo bolj zares lotile in pa so se tudi stvari začele hitro odvijati, ko smo mi dali ves fokus v to. Razdelili smo si naloge, jaz sem prevzela seveda marketing in prodajo, naša Andreja je pa prevzela pol pakiranje, finance, računovodstvo, nabavo, vse ostalo, kar ni marketing in prodaja. Še dizajn je prevzela vse in pa smo se tako vsake na svojem področju izobraževala in ja, tako se je začela nekako pol zgodba odvijati. Jaz se prav spomnim, ko smo imeli začela smo pri meni doma, tisto tipično, v kleti v spodnji smo imeli skladišče in se prav spomnim na začetku, poštar bi mogel vsak dan priti po paketke, ampak to je bil, na začetku 1, 2, 3 paketke, mogoče 5 na dan in zaradi tega, ker se njemu ni ljubilo, ker jaz pač živim, moji starši živijo v Lepi Nivi, vam že ime pove, da to ni središče, tako da je bolj poštar vsake 2 dni, ki so glih se mi je guma pokvarila, glih se mi je nekaj narobe, da ni mogel hoditi, se vozi, ker se sam zaradi tistih 2-3 paketkov vozil, pač pa še makadam je bil, ni šlo. Tako da smo se pa res kar hitro odločili, da pa vse najavimo en mini prostor, eno pisarnico, 20 kvadratov, pa še nič je bilo toliko sploh. V Velenju, da smo res malo bolj v središču dogajanja, da imamo pošto blizu, lahko same nesemo tudi paketke in ja, tako so se pa pol stvari začele pač nekako, to smo mislim, da smo pol septembra, oktobra pol to pisarnico in pa so se začele stvari kar nekako v pravo smer odvijati. Veš, kaj pa mene zanima, vmes si rekla, da ste imeli kateri dan tudi 5 naročil, ne? Ja. Koliko jih je pa danes? Poprečju? Poprečno. Ja, poprečno jih je enih 200 na dan. Aha. Ja. To je povprečje. Ker pri nas je zelo odvisno, kaj se trenutno dogaja. Ja. Zdaj, če je neka akcija, rekord je 10,000 naročil v enem dnevu. Okay. Visoko številka res. Najslabši pa kak dan, ko pride, ko je kak vikend, ko je ful lepo vreme, je pa tam 60-70, pa nek minimum, ki ga več. No, pa že to je. Pa že to se mi zdi ogromno, veliko naročil, glede na to, da je vseeno, bomo rekli, relativno specifični produkti, tako bomo rekli. Torej, če povzamemo, si tisti 7,500 zelo hitro odplačala. Ja, tisto smo v roku, mislim, da do konca tistega prvega leta smo že te znali. Pa še ima mama danes procente? Ne, ni šlo za procente, šlo je samo za kratkoročno posojilo. Brez obresti. Brez obresti. Če bi vprašala za idejo, ne bi. Moče dobro, da ni vprašala. Ampak v bistvu, če zdaj, jaz prav razumem, torej dejansko celotna zasnova, oziroma da si danes tukaj, kjer si, je v bistvu res v veliki meri pripomogel fakulteta. Ne nazadnje si tukaj spoznala svojo najboljšo prijateljico, svojo partnerko sedanjo, dobila tako sovrstnico, dobila omenjena znanja, ne nazadnje mogoče ne samo poleg znanj, verjamem, da tudi neko začrtano pot, da si v bistvu zaznala, kaj te veseli oziroma v čem se vidiš in kaj ne. In to je res lepo slišati iz rok nekoga, ki je že uveljavljen, tako kot recimo ti oziroma tvoje podjetje na slovenski podjetniški sceni. In to je tudi cilj nama z Manjo v bistvu v našem bruto domačem podcastu gostiti takšne ljudi, kot si ti, da res dokažemo, da kakorkoli obrneš, na koncu je fakulteta in pa neko ta formalna izobrazba zelo pomemben dejavnik, predvsem mogoče še v naši branži podjetništva še toliko bolj. Ja, jaz tudi moram reči, da meni je zelo pomagalo naprimer to,
ne vem, da sem bila na tej fakulteti, pa tudi na pravni, zaradi tega, ker sem razumela stvari, ker tam vidim, da je ful veliko podjetnikov, ko imajo neko podjetniško idejo, ampak izhajajo iz enega drugega področja, so nekaj drugega študirali in imajo izziv zato, ker ne razumejo računovodstva, ne razumejo pravnih zadev, ne razumejo marketinga in imajo bistveno več težav, ko pa smo imeli mi dve, ki smo izhajali iz tega in so nam bile določene stvari jasne. In jaz mislim, da je to tudi veliko pripomoglo k temu, da je šlo vse veliko lažje. Ja. Pa tudi to mogoče ena stvar, ki se mi zdi, rada jo poudarim, da je ful pomembno, ko začneš neki, pa danes je mogoče to veliko bolj enostavno, kot je bilo včasih, da se upaš vprašati, mogoče tiste, ko so že kaj več naredili, oziroma ko že imamo malo izkušenj. Danes je ful fajn, ko imamo ChatGPT, pa lahko njega marsikaj vprašaš, ampak takrat, ki ga ni bilo, jaz se prav spomnim, meni je bil ful vzor, sta bila Maja pa Grega iz Ličila.si, ona dva sta začela kako leto pred nami in se je ful tudi hitro vse šlo. In jaz sem se z njima takrat povezala in ona dva ful enih koristnih nasvetov in informacij, kot neko mini mentorstvo bi temu rekla. In to nam je ful pomagalo in to zato jaz vedno rečem tudi pač mladim podjetnikom, tisti, ko se lotijo, da najde nekoga, ko ga lahko vprašajo stvari, nekega mentorja ali pa mogoče tudi več ljudi, na katere se lahko obrnejo, ko potrebujejo nek nasvet. Ker to se mi zdi, ko se ti čisto na začetku, pa pojma nimaš, zelo pomembno. Imaš zdaj morda še kakega mentorja ali mentorice? V bistvu, da bi imela zdaj nekega stalnega, ne. Malo pa z Andrejo smo imeli pa zdaj že v teh 10 letih dvakrat obdobje, ko sem prišla do točke, ker nismo vedeli točno, kako bomo šle naprej, v katero smer bomo šle. Vedeli smo, da nekaj moramo spremeniti, če hočemo, da podjetje raste naprej. In takrat smo si pa najdli mentorja. Ja, teda dvakrat smo imeli zdaj, da smo imeli nekega stalnega mentorja, s katerim smo delali pač več mesecev, je bilo zdaj dvakrat se to zgodilo. Ampak smo to, da vidimo, kdaj je treba, ko začne podjetje, ne vem, 2-3 leta, ko pač neko stagnira, ko ni neke rasti, takrat jaz rečem, ok, alarm, pač moramo za nekaj Da pa treba nekaj narediti. Prepoznati krizo, mogoče, ne? Tako. In obakrat, ko smo se za to odločili, bila to ena najboljših odločitev, ker smo rabili nekoga zunanjega, čist nek drug pogled, da te malo v pravo smer usmeri in pol lahko greš hitro spet. Ja. Jaz mislim, da je ta zavednost, da se ti zavedaš, da nimaš tega znanja, predvsem pa, da prepoznaš neko latentno krizo, ki bo, pa tudi če je zelo mala, da je to ful zlata vredno podjetništvo. Da tisti, ki mogoče ni toliko, kako naj rečem, da si prizna, da mogoče Vse si je težko, ne? zmanjka. Ego kar malo boli, Ja. ne? In mogoče glih ta delček je, po mojem, tisti mali delček, ki pol naredi zelo velik prepad. Pa tudi to, da v bistvu ti čutiš oziroma zaznavaš, kdaj lahko pride, predvidiš, ok, zdaj lahko pride do krize in urgiraš še preden pride do nje, ne? Ker se sami vemo, kak je, slov v marketingu je tak, ne? Pa da si priznaš, da je morda tvoja odgovornost, da Pa seveda, ne? kriza prihaja. Da kriza prihaja, ja, ne? Ampak hočem povedati samo to, da vedno je treba urgirati, oziroma vedno res v podjetništvu kot podjetnik je vedno treba gledati ne korak, ampak 10 korakov naprej. Ne? In če zaznavaš, če čutiš, tako kot si rekla, videli sta, da hvala Bogu, nakupi niso šli dol, torej so bili na neki stagnacija. In to je alarm za potencialno krizo, ko pa bi mogoče nakupi šli dol, ampak kot sklepam zdaj razvidno iz pogovora, sta urgirali pravi čas, oziroma sta to potencialno krizo lahko predvideli in pravi čas se tudi odzvali. In to je ena zelo pomembna, bom rekel, sposobnost oziroma vrlina tako vsakega podjetnika, menedžerja v bilo kateri branži. Kako pa izgleda ta odnos prijateljic, solastnic, sodelavk, mogoče tudi, ko pride do kakšne krize, ne? Se kdaj razmaja ali če že? Ne, mi da se res ful dobro dopolnjujeva. Po eni strani sva si ful različne, po eni strani sva si ful pač podobne. Imamo iste vrednote, kar je ful pomembno. Ampak jaz sem taka, jaz bi vse zdaj takoj, ful stvari bi različnih, Andreja pa taka, da pol me malo nazaj drži, da mogoče ni treba vsega zdaj, ne? Pa malo postopoma, da gremo. Teda, jaz sem pač tista, ko pač imam ideje in to pač ful enih stvari, a ne, ona pa pol sam nazaj, to ja, to ne, malo počakaj s tem, a ne. In se glede tega se res dobro dopolnjujeva. Obe smo optimistični, kar je ful fajn. Obe hočemo stvari takoj, to je tudi taka velika prednost. Andreja ima sicer ful več, kako bi ti rekla, potrpežljivosti kot jaz in nekaj tega sočutja. Jaz tudi včasih malo pešam, ampak v osnovi se pa zelo dobro dopolnjujeva,
In zadeva funkcionira na način, da imamo mi dve razdeljene naloge. Tako sem si že na začetku rekla, smo si zelo razdeljene naloge in to se mi zdi ključnega pomena. In smo rekli, ok, za te področja si ti odgovorna, za ta si ti odgovorna. In mi imamo že dansko 10 let isto razdeljena področja in ona je odgovorna pač za isto, kar sem prej rekla, se nami ponavlja. In to se mi zdi pomembno. In tudi odločitve na teh področjih, pol vsaka sprejema na svojih področjih te glavne odločitve. Se posvetuješ, ali včasih jaz ne, a bi šla v to ali ne bi šla, se z njo posvetujem, ampak na koncu jaz odločitev sprejmem. In Andreja na svojem področju, ona sprejme odločitev, končno, a ne lahko se pa posvetujemo vmes. In to se mi zdi ful dobro, ker posedansko nimaš za kaj skregati. Zaradi tega, ker pač ima vsaka. To je ena stvar, druga stvar se mi zdi pomembna, če greš z nekom v podjetništvo, še posebej te, ko sem imela kolegice, da si točno razjasniš stvari. Pač v smislu, koliko bova zaslužile, kako se dodelili dobički, koliko časa bomo namenili malinci v smislu delovnih ur. Pač te stvari morajo biti jasno določene, ker največkrat se skregajo ali zaradi denarja, ali zaradi tega, ker en dela več, en manj, pač zaradi nekih banalnih stvari, ali pa zaradi tega, ker pač sprejemajo odločitev vse skupaj namesto, da bi si pač razdelili, da vsako odgovoren za neko določeno področje. In te stvari smo si pač res mi dve jasno določile oziroma razdelile. Vedno imamo tudi kvartalne briefe, s temu rečem, enkrat na 3 mesece gremo za en dan nekam. In takrat pač predebatiramo prejšnji kvartal, kaj bomo v prihodnosti delali in tudi ena sekcija je neprijetna vprašanja. In to je čas, ko pač eno drugo vprašamo, mogoče taka neprijetna vprašanja, da so zdaj neki ful neprijetna, ampak taka, o katerih se mogoče ne pogovarjaš vsak dan, pa bi bilo fajn, da bi se pač jih mogoče razčistil. Lahko en primer, na primer, takega vprašanja? No, to so bili ta primer, ne. Kako si boš delil, ne vem, naslednjo leto dobiček, ali pa a si res mi, da isto zaslužimo plačo, ali pa kaj takega. Ne vem, To sem tudi ta jaz primer. pomislila, ker sem opazila, da se spomnim, da je Andreja imela že ful pravi otroka kot ti. Zagotovo potem v tem času ne moreš biti enako prisotna, aktivna. Kakšna so bila potem taka obdobja? Mislim, mi da smo si tako odločili že v osnovi, pač, da se vedno delimo vse pol-pol. Glede ur smo se zmenili tako. Imamo isti postopek, ko imajo v bistvu vsi zaposleni v malinci, vsi se čekiramo, ko pridemo, vsi se odčekiramo, ko gremo, če delamo doma se, dejansko se midve, čeprav se nam res ne bi bilo treba, vodimo ure. In tista, ko dela več, pač dobi več to plačano. Čisto enostavno, pač, ampak osnovna plača, pa osnovna delitev dobička je pa vedno pol-pol. Na tak način. In takrat, ko pač ona manj delala, je pač zaradi tega dobila proporcionalno manj, razumem. Če je zelo v porodniški, je bilo pač obratno. Ampak je pa res, da smo mi tudi, Andreja res 2 leti je bilo staro podjetje, ko je Andreja v bistvu dobila prvega otroka in takrat smo tudi mi, ker prej smo tako ful delali, ker nam je bilo pač fajn, pa imeli smo sajt pa vse, takrat smo pa v bistvu tudi postavili neko pravilo v podjetju, da načeloma delamo od 7 do 3. Je malo fleksibilno, urco gor, dol, ni panike, ampak načeloma, da smo vsi skupaj od 7 do 3 in popoldne se ne dela. Razen če se kakšni izjemni, kakšni dogodki, pa če kak podcast posname, ampak načeloma mi popoldne, če niso res neke izjeme, ne delamo. In popoldne je čas za družino, za pač osebne stvari, projekte, stvari, ki jih rad počneš, zaradi tega, ker sem tudi ugotovila, da pač, če ti ne delaš nekega presinka nad sam sabo in nad zaposlenimi, in če ima vsak možnost, ne vem, popoldne delati stvari, še druge stvari, ki jih rad počne in biti z družino in si vzeti čas za sebe, da bo naslednji dan ful boljš delo. In to pač ta sistem imamo upeljan že zdaj veliko let zaradi tega. Dejansko je ful fajn, da je Andreja imela te hitro otroka, takrat sicer nama ni bilo fajn, tudi Andreja začela se reči, kaj sem sploh razmišljala, da sem te hitro imela. Ampak v resnici smo pa zaradi tega kar veliko stvari postavili, ko dejansko so ful fajn, da smo jih, verjamem, da če mi je 5 let delala, tako smo mogoče prvo leto pa pol, ne bi šlo to nikamor. Hitro priješ kako pregorelost ali pa karkoli. Tako da se mi zdi, da je s tem postavila neke meje, ki smo jih določili in to je kulno. Se pa tega marsikateri podjetnik ne zaveda. Sploh gledam fanta, ker delajo pač 12-16 ur, dela ne fizična, ampak, kako ne rečem, ne mentalitetna, ampak ne gre, pač ne moreš, naše človeško telo ni tako. Ne, ni tako. In ne funkcionira in ni zmožno.
Mislim, se iz tega razloga pa tudi zdaj razmišljajo o krajšanju delovnika. Ja. Sej to vse izhaja iz nekega nezadovoljstva, pretiranega stresa, glavnem stvari, ki potem res začnejo vplivati ne samo na produktivnost, ampak tudi na zdravje. Ne? Danes sem bila na dogodku od kariernega centra, kjer je tudi potekal dialog o umetni inteligenci. Product placement? Kako? Ne. Hočem reči to, da je pač dolgo bla umetna inteligenca in na koncu je pač rekel en izmed tistih govorcev, vsi govorijo, da je umetna inteligenca v dobrobit tega, da optimiziramo čas. Ampak kaj pa bomo s tem časom bolj naredili, ne? In potem se je v bistvu ful bolj razvila v to, ne? Da je dosti boljše delaj, ne vem, 4 dni, 6 ur, da ti lahko narediš 3-krat več, kot pa... Tako, potem, ja. Kot pa 40 ur. Se ta ideja dejansko izhaja iz točno tega, ne? Ker so ugotovili, da človek je pač lahko produktiven omejeno število ur in 8 je preveč. In iz tega razloga pač ne želijo v bistvu povečati torej to, da bo manj stresa, da bo manj pregorelosti, ne? Hkrati bo pa delo boljše, kvalitetne narejeno. Ne? Teda zdaj zaenkrat smo res lahko videli, da torej odnose z tvojo najboljšo prijateljico res imata zelo dobro urejene. Mi smo se skregale še, odkar imamo malince tudi prej, nikoli se nismo skregale. No, smo pa imeli res dober test, zaradi tega, ker mi smo šli tudi v okviru fakultete na Erasmus izmenjavo za pol leta v Porto, v 3. letniku. In takrat smo bile 24/7 skozi skupaj, v isti sobi, v istem faksu, kamorkoli skozi smo bile skupaj. In takrat sem bila tisti test, če nama pa res, a veš, takrat sem videla, da lahko funkcioniramo tudi res tak, ne. Bolj tesno. Intenzivno. Ja, a ne. In jaz mislim, da je bilo tudi zaradi tega pol veliko lažje odločitev, da smo šle skupaj to, ker smo videli, da dejansko pač lahko funkcioniramo skupaj, tudi če je pač skozi, ne. Kaj pa bi rekla, recimo, dobro, zdaj torej odnose z tvojo kolegico oziroma sodelavko smo predelali. Kaj pa bi rekla na kako vaše podjetje oziroma dvajno podjetje oziroma kako je za podjetje pomembno, da pa vzdržuje dober odnos in kako to recimo počneš ti med podjetjem in pa kupcem, odjemalcem, kakorkoli tvoja stranka? Ja, meni se zdi to itak ful pomembno, zato tudi naša nekako strategija temelji na tem, da delamo v bistvu skozi neke vsebine in stvari za pač sledilce oziroma stranke, bralce, kakorkoli. In ta strategija se pa pelje že od začetka. Kljub temu, da smo mi vmes menjali asortiman izdelkov in strategijo dejansko, je ta odnos, ki ga hočemo dati, neka osebna izkušnja, kakor seveda gre preko spleta, seveda, jo narediti, je to neka ena prednost, ki jo od samega začetka že peljemo. In to delamo na načine, da pač dejansko objavljamo ful nekega kontenta, čisto različno. Tukaj zdaj govorimo o kontentu, ki pač ljudi izobražuje, o nekih zdravih receptih, o nekih zabavnih stvarih, ker ljudi pa se vsem radi zabavamo na družabnih omrežjih. Teda, čisto iz tega zabavnega v zelo izobraževalno, hkrati pa tudi smo upeljali tukaj zraven še ta osebno noto, kar pomeni, da mi z Andrejo smo se na začetku odločili, da bo imel obraz podjetja. Andreja je rekla, da je rajši na teta iz odzadja. In to je pa ful fajn zaradi tega, ker dejansko ljudje kupujemo od ljudi. In je ful fajn, če ti poznaš, kdo stoji za to zgodbo, kdo je v odzadju, ker prej boš zaupal in lažje boš, prej boš kupil. No? In tudi zato se mi zdi te zgodbe, kot so najprej Štarta iz Slovenije, ali kaj podobnega, ker ti dejansko oni prodajo zgodbo tega podjetnika in na podlagi tega se ti pol odločiš, da boš ta izdelek sem probal, podprl, kupil, uporabljal kakorkoli. In ta zgodba je vedno ful pomembna in meni je ful fascinantno, ko gledam te statistike, spletne strani, da ta zavihek ekipa, včasih je bila zgodba, zdaj je ekipa, je vedno med top najbolj klikanimi stvarmi na spletni strani. Čeprav, se že toliko let poslujemo to, ampak to ljudje zanima jih, od koga bodo neko stvar kupili. In s tem, ko sem se pač jaz izpostavila, smo lažje dobili neko bazo, neko zaupanje strank. In se mi zdi, da te včasih, ko imamo kakšne dogodke v živo, ne online, te stranke kar poznajo, se začnejo kar s tabo pogovarjati, kot da smo neki
prijatelja, čeprav jaz ga sploh ne poznam, njemu se pa zdi, da ga on mene čisto pozna, ker skozi spremlja to in včasih kar ima tak hecen občutek, ko on vse ve, pa kar te vpraša, si že prišel nazaj iz Amerike, pa ti veš, ne. A ja, točno na Instagram sem objavila. Ampak ja, je pa to ful dobro zaradi tega, ker pač na tak način lahko res gradiš zveste stranke, kar je v današnjem svetu v poplavi konkurence in vsega kar izziv. Se mi zdi, da dobiti zvesto stranko v današnjem času, še posebej žensko, je pač hardcore služba. Pač tega, ne? Zaradi tega, ker je vsega toliko poplava in izdelkov in marketinga in vsi so najboljši, da se pa res težko odločiti za nekoga. In tudi če se že za nekoga odloči, da se pa čez 2 meseca greš spet isti izdelek, ne kupiš nekaj drugega. Ne? Teda ja, s tem osebnim pristopom in s tem dobro uporabniško izkušnjo in s tem, ko ljudi skozi nekako izobražujemo in hkrati skušamo zabavati, naredili kar tako veliko bazo pripadnih strank. Ampak disclaimer, spol nima opravka z zvestobo. Ja, ampak čisto v resnici povem, ne? Pri nas smo ugotovili, da ga ima. Ja, res, ker pač mi imamo... Pri nakupovanju? Ja, pri nakupovanju na Malinci, zdaj mislim. Ja. Zaradi tega, ko smo dali raziskavo, mi vsako leto pač naredimo neko raziskavo, pogledamo, kje so naše najboljše stranke in vedno s 100 najboljšim strankam tisto leto pošljemo konec decembra darilo. To imamo zdaj že običaj. Good to know. Pač tiste, ki največ zapravijo pri nas. In ko delamo vedno te raziskave in pol primerjamo malo kupce, smo ugotovili, da pač pri nas vse, odvisno od mesta, pa 90 do 95% kupcev je ženskega spola. Ampak imamo pa tistih 5% moških, ki so z nami že par let in oni skozi kupujejo, ko ženske pač so 1 leto, 2, pa spol niso, pa bolj močki, da je prijo nazaj. Moški so pa tisti, ko enkrat nekaj najdejo, to je to in potem se jim nič ne da več, in se imajo na isto. In to je to. In lažje. Mogoče za svojo drago kupujejo. Ja. Vse nima veze. Za darilo. Bolj ni dobro, če vedno. To je res, ja. Tako da ja, iz tega vidika Spirulina. Da je lažje v bistvu nekako narediti zvesto stranko moškega spola, kot pa ženskega. Je težje. Ja, to pa verjamem, ja. Pa me smo hitro tako nekaj zasledimo, pa bi probale, pa mogoče nekaj boljše. Ja. Večini, se ne bom vzel vsem, ampak bi kar potrdil to tezo. Ampak mi pa je všeč zato, ker vidim, tak vsaj iz tega, kar si pa zdaj navedla in povedala, glede v bistvu vaše strategije, kar se tiče odnosa torej z kupci. Vidim, da uporabljate ta mehek pristop k marketingu, pomeni niste, kupite, ampak date preprosto samo nek nasvet, v bistvu gre za en tipičen brand awareness, in očitno to pije vodo. Tu bi te malo popravila. Ja, jaz mislim, da ste kar, Ja, zaradi tega, ker imamo 2 pristopa in en je točno tak, ki si ga opisal. Imamo pa tudi, ker smo ugotovili, ta hard pristop, zelo prodajni pristop, ampak se pravi, mi imamo kombinacijo. Imamo, ne vem, 7 objav na teden, od tega je 5 čist mehek pristop. 2 pa nista. 2 sta pa, zdaj pa kupite. Akcija je samo danes, ne? Zaradi tega, ker smo ugotovili, kakor je to v bistvu marsikomu nadležno, ta pristop, da dejansko to pristop, ki deluje. Pač to je pristop, ki deluje in jaz ga lahko umaknem. Sam nam ta pristop naredi največ prodaje konec koncev. Čeprav gre večini, mislim, nam osebno v podjetju, ni nam všeč ta pristop, ampak dejansko ta pristop dela prodajo in mi ga ne moramo dati stran, zaradi tega, ker nam to prinaša ključni vir prihodka. Tako da ja, smo tudi taki. Znamo. Jaz bi se tukaj mogoče navezala na marketing temo, ko sva je toliko odprla. Zdaj, ko ste rekli to ko si rekla, tikamo se, to na hard temo, vi imate vedno neko akcijo. In tako so, na primer, te -50 so ful odmevne, ne moreš je spregledati. Po mojem 15 od 16 influencerk je tudi deli, in mi smo se spraševala, kako merite uspešnost takih marketinških aktivnosti. Ja, mislim, uspešnost na koncu merimo z dobičkom, mislim, to je eno izmed glavnih meril, pa tudi skoraj edino, če tako rečem. Zaradi tega, ker kaj smo mi ugotovili, zakaj imamo te velike marketinške kampanje, ki so ponavadi 2 do 4 na leto, da so res te, gremo all in. Včasih smo imeli 1, potem smo šli na 2, letos smo rekli, da bomo v bistvu naredili 3.
Zaradi tega, ker se nam ful splačajo iz ful večjih vidikov. Kot prvo dobimo s temi kampanjami ful veliko novih strank. Ponavadi 30% ljudi, ki takrat kupi, je čist nove stranke, še nikoli niso pri nas kupili. Kar je pri nas dokaj izziv, ko imamo veliko bazo. Ne? Ampak po mailih pa gledamo, koliko še jih ni nikoli kupilo. Dobimo nove stranke, potem dobimo ful nekega brandinga, ful se govori o nas, ful ljudi se spomne na nas. Hkrati pa naredimo s tako akcijo, lahko mi tako se nekaj valimo dnevo 10 ur naročil. Kar nikakor drugače ne bi mogli nikoli narediti. In zaradi tega, ker je masa velika, ker tukaj se res na količine, večje imaš ti količine, in tako pod na količino imaš dobiček, zaradi tega, ker to več naročiš, pa so nižje nabavne cene, naprimer, na surovin, pač vse se poklopi. Manj moraš v marketing dejansko vložiti, neko poprečje, ki mi vlagamo še danes, naprimer 22% prodaje gre v marketing, to formulo imamo še vedno, ampak kako je velika akcija, dejansko, ko potegnemo črto, vložimo ful manj, ker vložimo v nižje cene. V bistvu gre ta marketinški vložek v nižje cene. In ne investiramo toliko v nek plačano oglaševanje, ampak v to, da krijemo pač tisto razliko v marži, koliko so večji popusti, koliko so običajno. In to je pač ta računica, ki se na koncu res ful dobro izide, zaradi tega, ker smo tudi dobri v tem, na tiste stranke, ko prvič kupijo pri nas, da jih znamo nekako prepričati, navdušiti, da kupijo še drugič, a ne da pač postanemo bolj redni kupci. In iz tega vidika se nam te kampanje res dobro obrestuje, ker vse se poklopi in tudi te mesece, ko imamo te kampanje, delamo največje pač dobičke. Tukaj je management prodaje, profesor Iršič, elastičnost. Ampak se pa ne bojiš, da bi to znal biti, mogoče ne zdaj, ampak na dolgi rok nek dvorezen meč z vidika tega, da mogoče tvoji odjemalci, kupci, bodo čakali na to in ne bodo kupovali, ne vem, na normalnem sejlu, ampak bodo izključno ker vejo, Malinca bo dala, ne vem, na vsaka 2 meseca da ven -50 na vse in bomo takrat kupili. Se ne bojiš tega, da potem bi ta redna prodaja, ko ni akcija, mogoče upadala? To je tako večno vprašanje, na katerega itak nekega točnega odgovora ne moreš vedeti, dokler pač stvari dejansko ne bi testiral, ampak tudi to bi trajalo dolgo. Ampak ti bom rekla, dokler pač mi, tudi v tistih dnevih, ko ni akcij, delamo zelo dobro, pač ni problema. Če bi bil problem, da bi mi videli, zdaj pa zaradi tega, ker smo imeli pa to akcijo, pa 2 meseca nič ni način, pri nas so en dan prej pa skozi bombamo, da bo akcija -40, -50, en teden prej začnemo, še vse tiste imamo vse 100-200 način na dan. Veš, vse je taka, mi vse z nekim našim glasom ne moramo doseči pač vse. In še vedno je nek velik procent ljudi, ki pa do katerih akcija ne bo prišla in jih bo targetirali neki drugi oglasi ali pa nekje bodo slučajno našli nas na Google ali pa kakorkoli. In mi nikoli nismo tudi imeli po akciji, upade malo prodaja, ampak ne upade tako, da bi bilo zaradi tega pol karkoli drastično problem. Veš, mi smo že imeli, že lani, ko smo začetku leta, smo ful razmišljali, bi šli to, da bi zmanjšali popuste, pa vse, ampak potem sem se rekla, pač kaj pa nam naredi glavni dobiček v letu, pač te velike akcije. In dokler pač, veš, in je pol brez veze, se lahko mi prodamo 4-krat manj, samo zaradi tega, ko so neki fiksni stroški, pa so zaposleni, pa ful neki drugih stvari, ko bodo pa stroški ostali enaki, mislim, tudi če bomo mi manj prodali. Teda nismo si pa upali v ta pristop iti, še posebej zaradi tega, ker mi so pa vse naše stranke na to navadili od samega začetka. To je zdaj že 11 let, ker delujemo na tak način. In če bi bil to problem, bi se v teh 11 letih že pokazalo in se ni. Ono pa vsem ve, da pač ti kupiš izdelek v akciji, sem če ti je izdelek všeč. Mi imamo vsem take izdelke, kot ne vem, največ pravimo mi prehranskih dodatkov, ko so za en mesec. Ampak če tebi izdelek všeč, ne boš pol 2 meseca brez, da boš počakal, mogoče, če bo slučajno kakšna akcija. Ker tudi ljudje, ne vejo, da bomo imeli akcijo. Lahko si mislijo, da bo, ampak imamo tudi veliko akcije, samo na izdelke se veže na enega, enega po enega. Te da imamo pa skupne, pa so mogoče samo parkrat na leto. In ni pol, nismo opazili, da bi bil to problem. Super. Super, hvala Bogu. Je pa res, da mogoče v očeh kakšne stranke se jim pa s tem zdi, da ti razvrednoči sam izdelek,
Ampak jaz pa vedno, ko me kjera tako vpraša direktno, kaj niso ful dobre, pa kar direktno vpraša, pa se mi zdi fajn in pač razložim, da je glih ta, da mi namesto, da bi zdaj vložili Jurija v Facebook, bomo ta Jurija rajše vložili v to, da damo najnižjo ceno, ker bomo dejansko na tak način lahko dobili nove kupce, ko bodo neki probali in pol dolgoročno z njimi naredili mogoče malo več. Pri analitiki ste mogoče ugotovili, to je zdaj moja predikcija. Jaz pri vas, ko imate -50, takrat kupim nov izdelek, ki še ga nisem uporabljala. Recimo se volje kupim vedno, ampak še pa vedno, ki je zdrav lahko. Tam pa vedno, ste mogoče ugotovili, da večkrat ljudje kupujejo nove izdelke ravno pri akcijah, ali vse eno tiste stalne kupujejo? Ne, pač, stalne si itak kupiš, ampak zato, ko je pač ugodno, si kupiš še kaj druga. Isti princip deluje, ko greš ti v fizično trgovino. Pač vidiš tam neki v akciji, pa boš probo zato, ko je znižano, pa rekel, zakaj pa ne. A veš, ljudje smo ful na popuste. Pa se vsi kao neki trudimo, da ne bi bili, ampak na koncu, a veš, če se splača. Če se splača, ja. Čeprav se tam zgleda, mogoče časih, da se splača pri katerih, ker se pa veliko jih poznam, ko umetno dvigujejo, pa nižajo cene, ampak v osnovi pa ljudje smo na popuste zelo močno navezani. Prej si omenila, da grejo na Google, vi imate, torej bi se spletno trgovino, v fizične trgovine vem, da imate DM, imate tudi vi Malinca fizično v Velenju? Ne, mi smo imeli fizično trgovino kar par let, ampak smo se pa odločili 3 leta nazaj, ko smo se preselili na to lokacijo, da ne bomo več imeli. Imamo prevzemno mesto, jaz mu rečem tini mini showroom, kjer slaka dejansko stranke tudi pridejo kupiti, če že kjer pride, ampak v osnovi pa naročijo preko spleta, označijo osebni prevzem in pridejo k nam iskat. Tega je kar nekaj. Ampak fizične trgovine se nam pa ne splača imeti. Ker pač rabiš posebej zaloge, rabiš nekoga zaposlenega tam, pač a veš, če imamo mi izdelke na voljo v prodajalnah DM, sicer nimamo dobeni trgovini vseh izdelki, zdaj jih imamo največ v tuš drogerijah, ampak a veš, imamo pa tuš drogerije, pa prodajalne DM, pa imamo nekaj v Mercatorjih, pa še nekih teh manjših trgovincah, brez veze, da še več svojo. To je kar nekaj fizičnih trgovin, ko se vsakemu dostopne. Seveda. In nima smisla, pač, da bi to imeli. Mislim, če hočeš ti optimizirati neke stvari, pač gledaš, kaj ti najmanj prinaša, pa tisto črtaš. Torej ste v bistvu pravočasno, oziroma zelo hitro, glede na Slovenijo, zaznali ta trend zdravega lifestyla, pa mogoče kakih drugih prehranskih dopolnil, drugačnih žit, ko še tak ni bilo. Po drugi strani ste pa res prehiteli glede spletnega naročanja. Takrat še ni bilo toliko... 2014, ne? Ja, takrat se malo bolj zares začelo. Zdaj ne vem točno, kam me hočeš tukaj vprašati. Ne, sem to. Pohvala. Hvala. Ampak recimo, če bi pa morala nečemu pripisati, rekla si prej, da ti si predvsem zadolžena za sales department oziroma prodajo in pa marketing, v bistvu vse to gre nazadnje z roko v roki. Čemu bi pa mogoče pripisala, da bi pa rekla, mogla izpostaviti, ali je to bila neko družbeno omrežje, ki ti je tu fejs pomagalo, ali je bila to kakšna druga kampanja, mogoče na kakih bolj oglaševalskih, klasičnih, medijih, kakorkoli. Pač, kaj bi rekla, od tu pa vse izvira? Omenila si, da si hitro naredila Facebook, to vemo, da so še bili zlata doba Facebooka. Facebook je še danes zlata. Danes je poleg email marketinga naš največji prodajni kanal. Pač kljub temu, mislim, pred 11 leti smo mi začeli s Facebookom in je bilo to naš v bistvu glavni prodajni kanal, pa še danes je v bistvu poleg email marketinga glavni prodajni kanal. Tudi čeprav to, ko pada, mislim, ampak na Facebooku je še vsi, ko so 30 plus, imajo še Facebook. In to so naše ciljne stranke. Tudi jaz še ga imam in iskreno preživim več časa na dan na Facebooku, kot na Instagramu. No, sej, a veš. Res. Facebook je še vedno, je bil od začetka, je bil tisti res, ko nas je pač potegnil in nas še danes. Mi smo pa itak ugotovili, da preveč od Facebooka ne smemo biti odvisni in zaradi tega smo potem tudi razvijali druge kanale. Email marketing je res top, to spet si pravijo, je v zatonu, pač to je najboljše marketinško orodje ever. Pač dejansko je tvoj kontakt, ki ga dobiš, ti sistemi, preko katerih pošiljaš masovna email sporočila, so poceni, zelo ugodni. In vse, kar moraš ti pol še narediti, je, da spišeš ta mail.
Ker pri Facebooku moraš vsak klik plačati, ne? Tu pa dejansko enkrat mail dobiš in ga lahko uporabljaš par let, ne? In email marketing je najbolj donosen način marketinga pri nas daleč in tudi ful veliko časa posvečamo email marketingu in tudi pač na mesec pošljemo par milijonov mailov in je to res, pač, to je to. Bi se rekla, da spletne trgovce še danes to je to, če se znajo iti seveda. Drugače pa družabna omrežja kot taka so vseeno zelo močna, predvsem tukaj Facebook pa Instagram, to nam največ prinaša. Smo zelo aktivni tudi na YouTubeu pa na TikToku, ampak ne prinašata neke konkretne prodaje. Še posebej, ker na TikToku ni mogoče oglaševanje. Ja, je pa to pomemben medij za tvoje kupce, ki Ja, mogoče tako. niso še danes, ampak te občudujejo, ne vem, iz osnovne šole, ne vem, srednje šole in bodo naročali, ne vem, čez 5-10 let, Ja, ne. se vem. Vse to, ne. To je to, ne. Spet smo tam o tistem, ko sem tudi prej omenil, ne, da vedno mora biti vsak podjetnik, če hoče seveda dolgoročno za svojim podjetjem biti uspešen na trgu, mora gledati 30 korakov naprej, ne. Ja. In TikTok se mi zdi tukaj en zelo dober pokazatelj, katera podjetja gledajo dolgoročno, katera podjetja pa še vedno živijo vse bo Facebook še ostal, pa Instagram, vse to je dovolj, ne. Katera so dinamična, ne? Pa katera so dinamična, ja, tudi koliko se da na katerem omrežju predstaviti, ne. TikTok je meni zelo dober, ker je dejansko ogromen organski doseg. Točno tako. Mislim, tudi na Točno Instagramu tako. imamo ogromen organski doseg, medtem ko Facebook je katastrofa glede tega, sem pač kar je plačano. Ampak ja, ta dva kanala pa omogočata res, da dejansko s tem, ko posnameš en video v 15 minutah, dosežeš pa tudi počasi po 100,000 ljudi, če dobro zapali. Tako. Tako da, ja, absolutno pač družabna omrežja, potem je pa kanal, ki nam je pa tudi naredil v prvi krizi, ko smo imeli neko, pač je bil neka prelomnica, so pa fizične trgovine. Ker smo bili prej skozi prisotni na spletu, potem ko smo se pa res odločili, da gremo zdaj in sam razvoj lastne blagovne znamke, vse ostalo umaknemo in če imaš ti lastno blagovno znamko, valjda pač poskusiš tudi v fizičnih trgovinah. In ko smo šli v fizične trgovine, je bil pa to en spet tak skok, ko nas je pač malo naprej odpeljal. Teda v osnovi je to, pa ok, Google, to je še pa en kanal, ki je zelo močen z vidika organskega iskanja, ker delamo veliko na optimizaciji in tudi z vidika Google oglaševanja, Google AdWords oglasov. Teda, ja, to bi pa rekla, so pa nekako 4 kanali, ki nas spremljajo že zdaj vrsto let in nam dejansko prinašajo pač 90% prodaje. Zelo simpatično je tudi, sva zasledila vaša angažiranost na TikToku, ko gre bi se samo zaposlena, ne? Ja. Kako bom rekla, in-house. Nimate nekega, ne vem, kakih drugega zaposlenega, pa kakih študentov. Ja, ne, mislim, kar delamo sami. Sicer moram reči, da s TikTokom imamo kar precej izzivov, zaradi tega, ker smo prestari za TikTok, ker pri nas je povprečna starost 35 in to je prestaro za TikTok in dejansko smo imeli ful izzivov, kako narediti vsebine, za Instagram znamo mi vrhunske vsebine delati, ker to je naša generacija, za TikTok pa se včasih res težko postavimo v vlogo nekega 20-letnika. Mislim, da si še kar visoko rekla. Ja. No, veš, ne vem, 15 let. Recimo, ja. In pa tudi, pač jaz se vse ne znam v vlogo 20-letnika postaviti, res mi je težko, ko drugače razmišljate pri določenih stvarih. In ja, smo imeli kar nekaj izzivov, tu smo se pol ful pomagali z mlajšimi, ki obvladajo TikTok, da smo vas svetovali, nas malo usmerili. Zdaj, od letos od januarja imamo pa tudi eno ekipo, pač 2 punci sta, tudi sta, mislim, 22, ki imata svojo mini TikTok agencijo in nam one ful pomagajo pri kreativa za TikTok. Zaradi tega, ker pač in so ful dobri odzivi, res smo naredili en korak naprej, ker enostavno pač, ja, je bilo treba tako narediti. Je bilo treba narediti in se je ful splačalo, smo rekli, idemo testno probati, pa smo šli v testno kampanjo in se je ful dobro obnesla in smo rekli, wow, mislim, koliko dosega smo imeli, 10 TikTokov smo z njimi naprimer posneli, ampak mi smo igrali, naša ekipa, to oni so samo v bistvu posneli, da je bilo to, scenaristi so bili pa snemalci, Pa montaža tudi verjetno, tako, ne? Ja. Pa montaža. Ker tudi pri montaži je pri TikToku tudi zelo pomembna, ja. Od efektov, do tranzicij, do to kadrov. Ti mladi obvladajo, ja. Seveda. Tako da ja, smo z njimi testno kampanjo, smo bili ful zadovoljni z rezultati, pa smo rekli zdaj, da bomo vsaka 2 meseca z njimi par TikTokov posneli. Se itak v mesih, pol ali pa še časi več kot pol sami posnamemo, v okviru teh naših kampanj, ki jih imamo, ampak veš, da imamo pa vmes za presekati, res imamo pa pol 5 na mesec pa njihovih, naprimer, skupaj z njimi posnamemo. No.
Tako da, ja, to se mi zdi, da je bila kar dobra pač odločitev, da smo šli v to. No, Po kakšnem ključu pa izbirate mogoče, ko lahko vidimo, ne vem, naprimer, po kakih drugih profilih, zdaj sem se primer spomnila na Ajdo Medved, ko reklamira vaše izdelke, po kakšnem ključu izbirate te, ne nujno ambasadorje, ampak mogoče tudi influencerje? Ja, zdaj pri teh je čistek. Mi smo začeli z influencerji delati moja prvi v Sloveniji, ko še doben ni z njimi delal. To je bilo... Mi vem, da smo začeli z Evo Boto pa Gajo Prestor. Gaja Prestor se čas pelani, je prišla z mamo k meni, ja, pač tak nič še ni bila javno znana, ampak mi smo že to pa, in to je pomeni, kar je ful let nazaj zdaj že, in mi smo z njimi začeli. Eva Boto je pa enkrat pri nas nekaj naročila in potem sem stovila, pa sem zelo ful fajn, pa sem nekaj demo ji napisati, če nam bi pač nekak recept poslala, pa bi če kaj sodelovali. In z njima še danes sodelujemo z obema. Mi smo želeli takrat graditi to bazo, čist neko organsko teh ambasadorjev, influencerjev. Potem so želeli postopoma neko kaplat. Veliko se jih samih javi, pa se pa jih malo prečekiramo, pa če se nam všeč, jih potrdimo. Enkrat na leto imamo razpis, kjer se lahko kdorkoli prijavi kot ambasador. Mi damo točno pogoje, kaj bodo dobili, kaj morajo narediti in se lahko prijaviš. In imamo vsako leto pač res noro veliko prijav. Smem samo vprašati, v večini gre tukaj za torej, v bistvu kompenzacijo z produkti? Tukaj pri teh razpisov je. Za ambasadorje, ja. Pri teh razpisov, ko damo za pač nove ambasadorje, tukaj gre čisto za kompenzacijo in dobimo ogromno prijav. In ko jih vedno pač vse prečekiramo in jih par vsako leto, jih ne vem, 5, odvisno koliko je takih, ko so nam res jih zberemo. In pol s tem vsako leto pol malo večamo to število ambasadorjev, ki jih imamo. Itak par teh velikih smo tudi nekatere sami kontaktirali za sodelovanje. V glavnem, je pa tudi res, da mi z ambasadorji oziroma influencerji delamo na letni ravni. Večino, 95% z vsemi delamo na letni ravni, kar pomeni, da imamo letni dogovor. Na koncu leta se zmenimo za naslednjo leto, kje izdelke, na kak način, za kak denar bodo promovirali. In pol dejansko to poteka nekako zelo gladko, ker imamo eno punco pri nas, ki se sam s tem ukvarja skoraj in dela pač za influencerji v Sloveniji in na Hrvaškem. Smo mesečno z njimi na vezi, rihtamo stvari. Pa itak se pa skozi pa nekot nove, ne vem, kar nekot kaplajo nove. Ali nas oni kontaktirajo, pa jih potrdimo, ali pa včasih imamo, ne vem, zdaj, ko smo imeli to Ponvico, pa smo hodili tako veliko kampanjo, pa smo par novih mi kontaktirali, ko vemo, da so velike pa močne, pa smo se zmenili z njimi za enkrat en del, pa je bilo ful fajn, pa smo se zdaj zmenili, da bomo dolgoročno sodelovali. Ampak to je taka živa stvar, a veš, ko se nekako skozi dogaja, skozi odvija in ni... Ja. Zdaj pa trajnost. Kako se trajnost odraža v vaših izdelkih in pa kaj to pomeni za vaše stranke odjemalce? Ja, zdaj tukaj je ful več enih vidikov te trajnosti, ampak jaz bi mogoče začela na tej točki, kjer v bistvu mi največ delamo in to so v bistvu sami izdelki. Prvo je tako osnova ta, da hočemo delati izdelke, ki so pač okolju prijazni, ki so iz čim bolj naravnih sestavin. Pač nekot naša vizija je dejansko delati stvari, ki jih uporabljamo na dnevni ravni v neki čim bolj zdravi in naravni različici. Zdaj odvisno, gre za kozmetiko ali za dodatke. To je itak ena stvar, še posebej zato, ker vsa prehrana naša, vse sestavine, kar skoraj mogoče, dobivamo iz ekološke pridelave, kar že tudi pomeni, da s tem ohranjamo pač naravo in brez škropiv. To se mi zdi en vidik. Potem je pa tukaj vidik samega poslovanja, v smislu moja sestra, ki je bila prva najna zaposlena in še danes z nami, je zelo trajnostno naravnana in ekološko naravnana. Ona je res naša pobudnica v Molinci glede tega področja. Da jaz mislim, da pač podjetja res ful enih, proizvedemo ful enih smeti, nekih odpadne embalaže in vsega. In se mi da vedno treba čisto na začetku. In, osnova je itak ločevanje odpadkov. Mi pač vsa podjetja ogromno odpadkov naredijo in to je osnova. In mi smo tudi takrat, ko smo začeli, smo v bistvu tukaj začeli, pri čisto osnovi. Ločevanje, ampak kaj lahko v bistvu mi največ pri nas gre, naprimer kartona. Pri nas to so ogromne količine, ki vsak izdelek, ko prije nas, mi, mogoče to še povem malo za kontekst, mi nimamo lastne proizvodnje. Pri nas v podjetju se dela razvoj, pa še to ne vedno 100%, odvisno od izdelka, potem pomagamo še z zunanjimi strokovnjaki in ko imamo recepturo za naš izdelek, najdemo proizvajalca, ki bo ta izdelek za nas delal po naši formulaciji. In mi lastne proizvodnje nimamo, ker se pač
meni v resnici se s tem ne da ukvarjati, nismo dobri v tem, ne vem, zakaj bi se v to šli. Nama je cool, da smo te klaka malo bolj na easy in outsourcamo vso proizvodnjo in vsaka izdelek, ko prije k nam, je seveda v svoji embalaži, poleg tega pa so to pakirne enote, kar pomeni, da v eni škatli, ne 10, 12 izdelkov, ponekod jih je tudi pač do 50. In te škatle se itak potem raztovorijo in tega kartona je na dnevni ravni pri nas ogromno. In kaj smo mi naredili, smo študirali, kaj s tem narediti in smo naredili dvoje. Ena je ta stvar, da smo naredili krožni sistem škatl, kar pomeni, da vse škatle, ki pridejo iz proizvodnje k nam, jih mi pol razrežemo, pospravimo na kupčke in pošljemo nazaj v proizvodnjo in da dobimo v bistvu skozi iste škatle. Razen če kakšna strgana, da ne more, ampak tiste škatle, ko so ok, kar itak 90% ponavadi, grejo krožijo, dokler niso pač čisto ničene. Druga stvar pa je, da te škatle, ko pa ostanejo, pa niso za nazaj, ko so kakšne izredne ali kakorkoli, pa uporabimo za pakiranje paketov, ki jih pošiljamo strankam. Je pa tukaj tak dvorezen meč vedno, zaradi tega, ker pač, ko stranka kupi en izdelek, ki v osnovi ni med najcenejšimi, ti pričakuješ, pa si vesel, ko dobiš stvar lepo zapakirano, lepi škatli, ta uporabniška izkušnja je zelo, zelo pomembna. In če ti stranki pošleš pač izdelke v eni škatli, ki na pogled ni več najlepša, lahko hiter kontraučinek, in je to dvorezen meč, a ide to, ali ne ide to. Mi smo se pa odločili, da vse gremo in smo pač take nalepko damo gor, da je pač to reciklirana škatla, da je kao I'm not pretty because I'm recycled, nekaj pač v tem smislu. In je pač napis gor, da stranka ve, da je reciklirana škatla in da zato ni pač lepa. Zaradi tega, da slučajno ne vplivamo na slabšo uporabniško izkušnjo, ker pri nas je pa uporabniška izkušnja res ful pomembna. Mislim, veliko delamo na tem in nočemo pa tukaj napake narediti. Teda v bistvu ful veliko kartona dejansko ponovno uporabimo. To je ena stvar. Potem je pa sama embalaža izdelkov. To je tudi tak večni problem, ker si malo omejen zakonodajo, embalaže ne moreš kar tek nazaj vzeti od stranke. Tukaj smo spet malo omejeni. In tu smo pa šli pol v osnovi. Mora biti pač reciklabirna, da se lahko reciklira. Druga stvar pa je, da smo pošli korak naprej, a lahko naredimo take materiale iz takih materialov, ko so okolju prijazni in ne vem, ali je to steklo, še ful je fajn, imamo kar nekaj izdelkov iz sladkornega trsa narejena embalaža. Ja, to sem slišal, da je... Dostikrat sem zaznal že, ko sem kaj prosil za prekinitev, ampak ko sem preko spleta kupoval in je prav oznakica zraven sladkorni trs in so, Tako, pa papir probamo, ampak seveda nikoli ne gre vsega, že zaradi same zaščite izdelkov je tukaj pač časih izziv. Mi smo tudi se pa odločili pri prehranskih dodatkih, ki res veliko prodamo, ne gremo v škatle, da je v bistvu sam pač navadna škatlica, ni pa še dodatna škatla, ker to, mislim, ker neki izdelki izgledajo bistveno lepše lahko, če pač zapakiraš v eno škatlico, pa odpreš, pa tako, ta izkušnja. Ampak tukaj smo rekli, količinsko bi bilo pa to res pač kontra temu, trajnosti. Teda tukaj je vedno potrebno sklepati neke kompromise, kdaj kdaj ne. Teda trudimo se, kolikor se da, ni vse popolno daleč od tega, imamo še možnosti za izboljšave in vsako leto se trudimo kako stvari izboljšati na tem področju, ampak delamo pa v tej smeri, kjer je mogoče. Zdaj sem pomislila, ko smo govorili o kartonu pa papirju, ste mogoče tudi bolj trajnostno prešli na digitalizacijo, da več ne printate? Mi računov pa to nič ne printamo, da imamo v bistvu vse, stranka dobi račun po mailu, torej e-račun, takoj, ko naročilo plačano, tako da tukaj smo, dejansko, spet tukaj, pošiljamo pa v paketih letake pa zahvale, veš, tu je, zaradi tega, ker s tem spet stranko je vesela, ko se ji zahvališ, pa daš neko kodo za naslednjič, pa ji pošljemo kak recept, pač vedno je ta, ena druga stvar, in tukaj se pa treba odločiti. Smo pa včasih več tega pošiljali v paketih, zdaj smo kar zmanjšali te stvari, pa tudi ne vem, da imamo, kar tiskamo na ekološki papir. Pač to so te malenkosti, ki štejejo, pa se pol nabirajo skupaj, ampak jaz mislim, pač dolgoročno je vse en velik prispevek k temu, če na vsaki stvari malo narediš. Ne moreš pač, ni realno, da bi vsega
Ja, zagotovo. Ja. Že sama miselnost oziroma ciljna usmerjenost k trajnosti je, po mojem, tista zmagovalna. Ne? Ja, no vse to, pa da vsak nekaj naredi, Pa bo, ja. skupaj. Ja. Jaz se spomnim, zdaj, ko si govorila o teh kartonih, ne, v katerih pošiljate, ne vem, če ste bili kdaj pozorni, naprimer, ne, ampak mislim, da Best Secret, tisti, če se ne motim, ki tudi pač pošilja v teh kartonih in potem gor piše, ravno verjetno, ker hočejo to povedati, to je reciklirano, ne, pač ne pričakujte, zdaj to lepo, ampak je pa dobro za naravo in za trajnost, piše, ne, I was newspaper once, ne, in take, ne, zelo dobre stvari, za dobro kampanjo je lepo, ti da jasno vedeti, da pač gre za trajnost in da zato ni barvno, ni v njihovega logotipa in zelo dobra stvar, brez da bi oni povedali to, ne vem, da bi nekje pisalo, ne vem, v angleščini, ta produkt ali pa ta karton je. A pa da sploh ne bi pisal. A pa da se ne bi pisalo, naprimer, ja, ne. Pač ti pričakuješ in ko to vidiš, ti je okej. Če pa tega ne bi videl, pa marsikomu bi se zdelo, pa niso mogli kaj, a veš. Ja, kaj se je zgodilo s paketom, Ja. ne? Ja. Meni se zdi to, recimo, ko sem dobro bral, mi se je zdelo tako zanimivo, ne. Ja. In komaj takrat sem pomislil, da je to trajnostno. Ja. Prej sem pač najprej, preden nisem to videl, sem si mislil, v redu, pač kartonasta škatla, brez olepšav. Ne. Je pa trajnost tudi zelo tesno povezana z samo družbeno odgovornostjo. Pa me zanima, pri družbeni odgovornosti imamo sicer 3 stebre, ampak ena izmed teh je zagotovo družba. Kako se Malinca vključuje v lokalno skupnost? Okay. Eno je vsekakor to, da pač mi smo v Velenju. In se mi zdi, da kar smo, Velenje je ful ponosno na nas, tek pač zaradi tega vidika, ker smo naredili se nekaj novih delovnih mest, ker smo pripeljali mogoče malo drugačen način poslovanja k nam. In se mi zdi ful fajn, da nas občina, pa tudi inkubator podjetniški ful podpirajo pri stvarih, ki jih počnemo, da iz te strani super. Mi pa nazaj skušamo vračati v smislu, da sodelujemo na različnih projektih, v smislu, da sem jaz mentorca nekomu, pač for free zdaj govorimo, ne, da pomagam pač tem lokalnim podjetnikom, glih ta petek pride spet ena punca k meni zjutraj. Se mi zdi, da s tem, da se ta podpora podjetništvu v Velenju in okolici, čeprav sploh ne živim v Velenju, ampak okej, spodbuja. Hkrati pa pač tudi, da sodelujemo po različnih dogodkih. Danes predtem sem bila na sestanku, ko se v Velenju organizira tak velik dogodek Skok v poletje, nekaj se bo točno imenovalo, in so nas vključili zraven, če bi mi pripravljeni bili to spromovirati, to dogajanje za družine, če bi imeli tam stolnico. In pač na take načine potem skušamo, a ne, kjerkoli vidite priložnost. Ja, kjer se vidi priložnost. Ni zdaj, da je to pač naš glavni fokus, ne, to ne morem reči, ampak kjer se zazna neke priložnosti, se pa vsekakor pač skušamo potem to na tak način. Pa tudi veliko, imamo kdaj ko pridejo kakšni dijaki ali pa študenti na te prakse, se pravi, nimamo tega veliko, ampak ja. Ste pripravljeni vedno pomagati. Pa kar je ful veliko, sicer mogoče ni toliko, jaz dobim vsak, bom rekla, zdaj enkrat na teden, ne bom rekla vsak dan, ker vsak dan mogoče res ni, ampak prošnje strani dijakov in študentom, da bi jim pomagali pri seminarskih in diplomskih in ne vem, teh nalogah vse. In tu smo res, tu pa vem, kako je bilo meni butasto, ko sem bila nekoga prositi, ker sem bila študentka za to in si tako vsi rekli, večinoma ne, da tukaj pa res skušam čim več, kakor gre, odgovoriti na njihova vprašanja. Sicer sem šla na to, da pač jaz odgovarjam na ta vprašanja ne v pisni obliki, ker mi prevzame preveč časa, ampak v voice obliki, torej mi pošljejo vprašanja. Zdaj, ko sem se vozila, sem se glih eni punci spet odgovarjala, da jim odgovorim pač v voice in potem si morajo sami pritipkati. To si pa zdi fajn, da morajo sami nekaj narediti, da ni vse na pladnju. Tako, ja. In ja, tukaj pa res velikim, po mojem vsak mesec z enim 10 zihar odgovorim na to vprašanje. Smem vprašati, koliko imate zaposlenih trenutno? Mi imamo redno zaposlenih nas 11. 11, tako. Potem imamo pa, mi z Andrejo smo... Za 3. Ne, ja, a to absolutno, ne, ampak ne, mi z Andrejo smo se odločili za neko strategijo oziroma neko pot, ki nama ustreza. Ker vedno je v podjetništvu tako, jaz ločujem na to. Eno je, da si ti nek samostojni podjetnik, da imaš svoje podjetje, pa sta mogoče 2, 3 in
je vaš cilj, da bi bili čim bolj samostojni, da bi imeli prosto pot, da delate, kadar želite in hkrati je dobro zaslužite. Potem je pa druga pot, ko hočeš imeti neko srednje velike podjetje, ne vem, 10 do 20 zaposlenih, ki skozi postopoma malo raste, ampak si ti vpet v samo podjetje, ampak zna podjetje tudi funkcionirati samo od sebe. Potem je pa tretji model, ko greš all in. Ko hočeš imeti ful veliko podjetje, ko hočeš skozi rasti, ko greš pač dokler je mogoče. A ne? In mi, da smo imeli vedno izziv med to drugo pa tretjo. Kaj hočemo? In vedno smo skozi neke strategije spreminjali, pa si premišljali, zato ko nekako nismo vedeli, ali hočemo biti to, ali hočemo biti to. Oziroma se nismo na tak način tega spraševali. Dokler nisem pa iz tega nekako nekje zasledila in pa začela v tem razmišljati in pa se nekako, kako mi ne smo odločiti. Veš, dokler se ne bomo skozi stekle neki, ne? In pa smo se takrat odločili, da gremo to srednjo pot. Ko mi smo bili vmes, a bomo imeli investitorje ali ne, pa smo rekli ne, pa kar nekaj je bilo skozi. Pa ko smo se to odločili, pa to ni bilo veliko časa nazaj, mogoče na 3 leta, sem pa rekla, ok, hočemo imeti neko srednje podjetje, nočemo več, že 10 smo rekli, maksimalno zaposlenih, ampak ok, tako do 20 zaposlenih še gre. Hočemo imeti svobodo, v smislu, da ne delamo več kot 40 ur na teden, pa to je res maks. Hočemo dobro zaslužiti in to pot pelati. Ni nam v interesu, da bi, ker če hočeš iti po all-in, pa pač rabiš ali investitorje, rabiš ful več časa vložiti to, rabiš veliko ekipo, pač ful enih stvari in tega se nama ne da. Zraven pride tudi stres, pomanjkanje družinskega življenja in tako naprej. Ampak mi smo pač zdaj smo se odločili za to in obema, hvala Bogu, smo se obe pač za isto stvar odločili, ker če se ne bi bil spet izziv, ne? In nama je top. In mi smo takrat pol, ko smo se to odločili, tudi zmanjšali ekipo. Aha, celo zmanjšali. In dale ful stvari, kar se da, smo outsourcali. Torej, pač celotno proizvodno, to sem že tako rekla, celotno v bistvu programerski del, ki pri nas res je velik mesečni strošek, dajemo za ta programerski del, je cela ekipa pač outsourcana. Snemalca imamo outsourcanega, Google oglaševanje imamo outsourcano. TikTokerje in tako naprej. Vse ambasadori, te influencerje, te kreatorji vsebin, ko nam pač delajo recepte, je outsourcano. Ful enih stvari je zunanjih. Zaradi tega, ker enostavno nama to tako olajša, pač predvsem število ur dela nama zmanjša in predvsem stres. Pač ful manj nekih odgovornosti in vsega je. In ja, kako stvar plačeš več, ampak imaš toliko manj skrbi zaradi tega, a ne, ko to prepustiš nekomu, ker res ovlada. Poveča kvaliteta življenja. Ja, tako. In se mi zdi, da to odtehta tiste večje stroške, ki zaradi tega nastanejo. In ja, mi smo šli v to strategijo in bomo tudi to strategijo po moje pelale, ker nama je ful fajn. Dejansko lahko imamo uspešno in kariero in biznis tudi, itak skozi rastemo, ker če bi skozi stagnirali, tudi meni ne bi bilo cool. Pač je cilj, da se skozi raste, hkrati pa je tudi cilj, da pač lahko počnemo v življenju druge stvari, jaz da potujem in pač jaz moram imeti tistih 2 meseca na leto, kjer pač me ni. Tako da ja. Daj nama še za konec povej, prosim, kot bivša študentka EPF-a. Kaj bi bilo nekaj, kar bi rada dala ali pa povedala vsem študentom, tudi mogoče starejšim, ne več študentom, ki razmišljajo o neki svoji podjetniški ideji, oziroma kaj so tvoji nasveti, kako v življenju uspeti v tem poslu? Prvo bi vsekakor rekla to, da če imajo neko idejo, v katero res verjamejo, da si naj najdejo nekoga, ki bo z njim verjel v to idejo. Ker na začetku je tako, da bližnji, ne da bi hodili slabo, ampak te hočejo zaščititi in te mogoče odvrnejo od nekih takih projektov, samostojne podjetniške poti in tega. Tudi mi z Andrejo smo to doživeli. Ampak, če imaš pa nekoga, ki ti verjame, pa se res s tistim hočeš, pač se s tistim poveš v tistem trenutku, ker rabiš nekoga. Ali je to en bližnji, ali je to mogoče s kom, ko greš skupaj v podjetniško zgodbo, ali to nek mentor, nekoga rabiš, ki verjame v tvojo idejo. To se mi zdi zelo pomembno, ker če ne hitro lahko obupaš, kako ne gre ti, ko si zamisliš. Potem se mi ful pomembno zdi, da se mrežiš, da sklepaš nova poznanstva, ker kakorkoli podjetništvo je reševanje izzivov. In če imaš velik krog poznanstva, lahko te izzive bistveno hitreje in se ne rešiš. Pač dejstvo, to je dejstvo. Tako da, ja, tudi jaz nisem glih najboljša v mreži, mislim, ne počnem tega najraje, moram tako reči, imam rada svoj krog ljudi, ampak ja, greš iz to neobdobje, pa to pač delaš čim pogosteje. Potem
da se morajo znebiti tega straha pred javnim nastopanjem pa snemanjem, zaradi tega, ker če hočeš ti imeti podjetje, moraš hkrati prodati sebe in podjetje oziroma neke storitve, izdelke in če si ti ne upaš nastopati, govoriti, če se bojiš kamere, če se ne znaš pohvaliti sebe in svoje izdelke, težko prideš kam, ne. Ja. Tako da to, pohvaliti se je treba. To imamo mogoče Slovenci imate, da si ne upamo pohvaliti, da mi je nerodno, pa to pač. Ja. Vse to bomo spremenili, mi mladi. To pa ja, to je pa tisti glavni nasvet, ko bi ga dala, je pa to, da da ne smejo pozabiti na marketing in prodajo. Ker se mi zdi, da v današnjem svetu, pač lahko imaš ti najboljši izdelek na svetu, ampak če ne znaš ga prodati, oziroma če nimaš nekega budžeta za marketing, noben ga ne bo kupil, noben ne bo zvedel za njega, to je problem. Imaš pa obratno zgodbo, ko imaš res slabe izdelke, ampak imajo full budžeta za marketing, ki znajo dobro spromovirati, pa se proda jih v ogromnih količinah. Ampak jaz vedno pravim, da če je pa oboje, je pa top. Torej imaš kakovostni izdelek, dober marketing, če gre to skupaj, je pa to zmaga. Win-win. Ja, je pa to tista. To. Pa še ena stvar, ki se je ti zelo pomembna, je ta balans med osebnim in poslovnim življenjem, ker meni so vedno vzor tisti, ki imajo oboje, zaradi tega, ker lahko imeti samo eno stvar zelo dobro, težko imeti pa obe stvari razvite, zato moraš pa pač vlagati kar veliko nekega časa, energije, da znaš te stvari zbalansirati in se mi zdi, da če imaš dobro osebno življenje, poštivane stvari in odnose, se to vse prenaša potem tudi v podjetništvo in tudi v tvojo ekipo, ki jo imaš in ekipa lahko pa dobro funkcionira in se mi zdi, da to res pa tako neka harmonija. Ja, harmonija vsega. Tako da to se mi zdi pomembno, da se na to ne pozabi, da ni samo ena stvar. In seveda obratno, ne? Tudi to je treba povedati, ne? Da to gre v obe smeri, ne na zadnje. Tako, oboje. Tako. Ja, Nastja, jaz se ti res iz srca v imenu, verjamem, da obeh z Manjo in pa predvsem strani Ekonomsko-poslovne fakultete v Mariboru zahvaljujemo za tvoj čas, za en res super pogovor v današnjem EPF-ovem bruto domačem podcastu. Želimo ti še naprej vse dobro, še bolj uspešno, da bo drugo leto milijon v marketingu. In pa še enkrat hvala. Manja, če še imaš kaj za dodati. Hvala za povabilo in ta super vprašanja. Vedno mi je fajn tako malo podoživeti stvari, pa malo razmisliti, vedno nimam kako idejo, kako govorim še za naprej. Tako da ja, hvala. Pridi še kdaj na EPF, ne? Kot gostja. Ja, bosta, bomo organizirali. Hvala še enkrat. Ja. Hvala.